Kaj se vi po profesiji, mislim, da... Nefrolog. Nefrolog je kaj? Nefrolog je specialist za ledvice. Za ledvice. Aha, pol vse te... To je, a to je ena lepših smrti odpoved za ledvic. Ne. To je. To je zelo huda smrt, stari. To je tako, ne. Recimo, mi imamo edini... Pol samo videli, a ne alkoholiki. Femiči, barara. Si bili, barara. Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Živo, jaz sem Boštjan, najboljši skater med dohterji ali pa najboljši dohter med skateri. Živo, Boštjan. Lep pozdrav, fanta. Dohter, zdaj, kaj ste po specializaciji? Po specializaciji sem specialist nefrologije. To velika večina meša z urologijo. Ne? Urologi so tisti, ki skrbijo bolj za cevovod, jaz pa skrbim za funkcijo ledvic. Ne? Se pravi, kako ledvica delajo, kaj se dogaja, krvni tlak in vse ostale zadeve, ki sodijo zraven. In jaz zdaj zadnji mesec zjutraj na tešče pijem malo kisa in zvečer. A je to dobro za delovanje in čiščenje ledvic? Načeloma bi rekel, da s tem stimuliraš ledvice. Ne? Načeloma ledvice skrbijo za to, da odstranjujejo kislost iz telesa. Ne? Se pravi, ko mi recimo jemo beljakovine, ne? Z beljakovin se tvor ful kislin in to v bistvu ledvice čistijo. Ne? Tako da načeloma bi, če bi hotel ledvica malo pomagati, bi bilo boljše, če bi pil kaj bazičnega. Ne? Je pa super, da zjutraj sploh nekaj spiješ, ne? Ker to pa je osnovna zadeva, da se ti postavi krvni tlak, hormonsko ravnotežje in to, tako da pravijo, da če zjutraj spiješ en kozarc vode, je zadeva. Mlačne, tople, hladne, nima veze? Če piješ, je v redu. Ne? Če mlačna je po mojem najbolj za organizem, da nimaš teh temperaturnih sprememb. Ker jaz to zdaj delam. Včasih sem pil to limonado, ne? Zdaj pa... Tako si hotel bi Djokovic, ali kako? Ma ja, se mi zdi, uno, dosti ljudi, bral sem eno knjigo od Tools of Titans, ne, se pravi orodja titanov, ne, oziroma uspešnih ljudi. In dosti je imelo ta ritual jutrni, da so začeli s kozarcem limonade. Zdaj, meni je en ta indic, ki se ukvarja seveda za Ayurvedo, ne, ne bova zašla v te vode znanstvene ali ne. Čeprav tudi ne, jaz mislim, zakaj ne, ne? Sej na koncu moramo obravnavati telo kot celoto. Jaz pač tle moram reči, da nimam nobenega problema se o čemrkoli pogovarjati, ne? In kar se tega tiče, sem zelo odprt, ne? In mi včasih celo tako. Ne? Seveda se moramo vprašati, kaj je, jaz sem kar direkten, ne? Nategovanje folka, ne? Za denar, ne? Kaj je pa to, kar imamo, ene podatke. Kitajska medicina, ki vemo, ne? Da je zelo, zelo stara, ali pa tako, kot si omenil, indijsko. Ne? Tle pač vemo, da določene stvari špilajo, ne? In tle je po mojem brez veze, da se jih damo na stranski tir. Ayurveda je veda o zdravstvu, ne? Oziroma veda isto. Bilo o zdravju, ne? Ker to v bistvu ti imaš navodila, kako skrbeti za svoje telo. Ne? In tle si moramo naliti čistega vina, da v povprečju smo zelo slabi, ko skrbimo za svoje telo. Ne? In tle jaz vam, kot zdravnik, povem, ne, da bi želel, da bi me ljudje bolj poslušali. In seveda ta čas, ki si ga vzama za bolnika, ne, je ful pomemben zaradi tega, ker če te bo bolnik začutil, da mu hočeš ti nekaj dobrega, ne, pa te bo slišal. Ne, in mi vemo, da zelo, zelo veliko ljudi, tudi kaj jim daš nekaj za pomoč, recimo govorimo o zdravilih za hipertenzijo, ne, in seveda, če mu ti... Kaj je hipertenzija? To je visok pritisk? Visok krvni tlak, ja, okay. Pardon, bom probal biti bolj po domač. Za visok krvni tlak, da ga malo znižaš, ne, in če mu ti ne razložiš, da se bom prvi teden ali pa dva malo počutil slabo, ker če je navajen na visok pritisk, ne, na visoke obrate, pa mu jih pa ti znižaš, pa tega ne bo vedel, pa ne bo pričakoval, jih bo takoj njihoj imeti, ker se bo spet hotel dobro počutiti. Ne. Vemo pa, da visok krvni tlak, ne, je tihi ubijalec, ne, po domače bokser, ki ti nabija v tiste organe, ki imajo ful žil. Ne. In to so možgani, ledvice, oči. Ne. In tisti, ki imajo visok krvni tlak, ponavad pol ali slabo vidijo, ali imajo možgansko kap, ali pa ledvice odpovejo. Ne. Ampak prekam počas... Jaz imam nizek pritisk. Kaj pa, kak se reče, pa, če je ono hiper, je pa to... Hipotenzija, se pravi, ni za krvni tlak. Jaz pa zjutraj, jaz se kome zbudim, ne.
Kako ga lahko dvigneš? S kavo, mora biti? Ja, seveda, ampak še boljše je pa to, ne. Ti v bistvu po noč imaš ti to, da ti po noč pade pritisk en varovalni mehanizem, ker po noč, če ne uporabljaš organov, telo zaščiti vse organe, ne, zato spusti za 20-30% krvni tlak in ti ga zjutraj najlažje dvigneš tako, da pritisk v sistemu povečaš. Ne? To je tista, zakaj sem ti rekel, da je fajn, da zjutraj neke tekočine spiješ. Zato, ker s tem najbolj dvigneš, ne? Ti v bistvu v krvni obtok spustiš pol litra tekočine. Ne? Če ne gre to, pa moraš en stimulans uporabiti. Ne? Lahko je kava, čaj. Pač... Joški. Recimo. Lahko, ne, ja, če pomaga. Ja, meni ja, no, iskreno. Za neki časa, ne, pa spet pade, ali kako? je minljivo. Zdaj pa zaradi tega indica, evo, začenjam pa z tinkturo rožmarina, ne, ker mi je predlagal, da mi bo to uravnalo krvni pritisk. Da ali ne? Prvič slišimo. Zdaj tako, za tinkturo rožmarina, prvič slišim, jaz sicer rožmarin zelo veliko uporabljam, ampak bolj tako, ne, kot dodatek mese, ne. Hribam. Zdaj, če čisto iskren, to sicer, dobro, moram pred javnostjo povedati, sem ljubitelj gin tonika, ne, in meni je rožmarin obvezen dodatek pri gin toniku. Na to lava slovenski zdravstveni sistem na gin tonik in kavo. Ne, slovenski zdravstveni sistem lava na kavo, pa na požrtvovalno zdravstvenega osebja. Te zlorabe, ki jih pa človek občasno si prvoš, ne, so pa neki druzga. Ne, pač, imam pa prosti čas. Eno tako specifično, ne vem, a poznate gin mare, ne? Ja. Gin mare je pač specialen gin tonik, ki ima esenco iz rožmarina, timijana, bazilike, pa oliv, če se namotam, ne, in če znaš še z korenincov rožmarina posmokati kozarce, ne, lahko dobiš res vrhunski gin tonik, ne. Zdravnik priporoča. 10 zdravnikov. Vsi poročajo o ful dobrem počutju po tej kombinaciji. No, tako da iz tega stališča, kar se pa tiče tinkture rožmarina, je pa tako, ne, pač rožmarin, vemo, da bolj, ki si južno, ne, ful boljša aroma ima, ne, tako da ta eterična olja, ki se sprošča, ne vem, jaz leto sem ga nekaj nabral na Peljescu, ne, kaj kamor hodimo s familijo kajtati pa surfati, ne, in tam ima tist rožmarin tak okus, da dol padaš, ne. Za razliko, če ga tle, ne vem, v Primorju, kaj dobiš, ne. In seveda, kaj pa je vse v teh oljih, ne, je pa zdaj druga zadeva, ne. Razumem. Jaz bi kaj zdaj še malo osebno noto dal, ker mislim, zakaj sem začel z ledvicami, zato ker jaz sem bil neki cajta, tako v letih govorimo tudi na antidepresivih, pa so mi rekli, da so zdaj ledvice malček zapackane. A je to res ali ni res in zato sem pol hotel to stimulirati, da jih prečistim. Kaj bi jaz mogel narediti, da bi se to boljše spucalo ali je to sploh res? Zdaj, tako, zdaj, kar se antidepresivov tiče, pa tega, ne, tle je zelo vprašanje, kjera zdravila si jemal, ne? Dobro. Če si jemal, ne? Jaz pač verjamem, da se ledvice lahko same po sebi, tako kot vsak organizem, vsak del organa obnavljajo, ne? Tako da, če boš ti dovolil in dal ledvicam normalno okolje, se ti bodo lahko same po sebi popravile, ne? Dobro. Tle, jaz imam zelo tak, bi rekel, splošen princip, ne? Mi zdravniki lahko zelo veliko pomagamo, ampak nares, de facto nares, ne znamo zelo veliko, ne, recimo, če si predstavljaš, če se ti urežeš, prej sva se pogovarjali nekaj o teh poškodbah, pa to, če se ti urežeš, kaj mi kot zdravniki naredimo, ne? Mi sam približamo kožo, ne, se pravi, zašijemo, ampak telo samo sebe pol zaceli, ne, in naredi temu tako unimorfen odgovor organizma na poškodbo in to je fibroza, se pravi, brez glutina. Se pravi, čujem, unimorfen. Enoznačen. Se pravi, telo zna na vsako poškodbo odgovoriti samo z enim mehanizmom. Ne? Se pravi, karkoli narediš, tako kot sem prej rekel, če te visok pritisk boksa v ledvice, se ti naredi poškodba v ledvici, tudi v ledvici se tam tisto telesce, glomerulus, ne? Se pravi, osnovno ledvične telesce, če je bolano, se spet naredi brazgotina. Ne? Zdaj pa, če daš ti možnost ledvici, da se spet v normalnem okolju lahko neki popravi, pozdravi, nekaj regenerira, ne, pa pomeni, da jo moraš vzdržvati v dobrem okolju, kar pomeni, da moraš imeti normalen krvni tlak. Ledvička v loju. Velik moraš pit. Ta ledvička v loju, ne, a veš to, ti moraš vedeti, da ledvička je načeloma v eni taki loži, fasci gerota se reče, v opni, ja, in tam je malo to
maščobe zaradi tega, da ledvička lepo deluje, ker ti ležiš in ker ti ustaneš. Ne? Ker ti... Se pravi, en blažilc za ledvičko. Noter. Tako, tako, amortizer. Ne? Ja, ja. In seveda ti moraš poskrbeti, se pravi, kot smo rekli, normalen krvni tlak, normalen pretok, kar pomeni, da moraš ti toliko popiti, da ledvice na dan naredijo liter pa pol do dva litra urina. Koliko moraš spiti pol na to, 4 litre? Ja, to pa je zdaj dobro vprašanje, ki je odvisno za tebe. Ne? Če hočeš, da so ledvičke optimalne, bi mogel recimo saj enkrat preveriti na teden ali pa enkrat na mesec, koliko v resnici polulaš. Ne? Uh-huh. Ker recimo, če je ful vroče, pa ful švicaš čez kožo, to je tudi malo odvisen od tipa človeka, ne? Moraš spiti lahko tudi 4 litre. Ne? Vemo recimo, eni fizični delavci na soncu, ki krampajo, lahko 4 litre pokurijo sam čez kožo, tako da morajo na uro spiti 4 litre. Ne? Ja, to sem imel kolega, imel strica, ki je bil kovač, ne? Pa je spil, ko je delal, je spil ene 7 litrov šprica. Ob peči, ne? Yeah. Ker ga je ful, ga je dal ven skozi pač potenje. Čez kožo, ja, seveda. Tako da sploh ni bil pijano resnici, ne? Ampak se sam... Ne, se če delaš, ti tudi malo drugač kuriš, pol ne. To imamo tudi, veš, velike probleme zdaj, ne? V čas, ki je bila splošna populacija na polju, v gozdu, ne? In je bilo fizičnega dela bistveno, bistveno več, ti, če si orang fizično delal, ti si tiste kalorije, ki si jih dubil, ne vem, da si spil liter vina, je bil to bistveno manjši problem, kaj danes, če si ti vsedeš v en sodoben traktor, kjer z GPS-om sprogramiraš, kaj je, ti ne rabiš pojesti dve suhi klobasi, 6 žlic krompirja, pa še liter vina zraven spit, ne. Ja, ker zaseka, recimo, to lahko, če zaseka, imaš rad mrš delati v gozde. Tak, ja. Ker drugač boš počas gledati sam, ko pa on iz zaseke prašiček noter v... Točno. Se pravi, priporočila nefrologa za delujoče ledvice je v resnici samo dovolj tekočine na dan. To, tako, kot sem prej rekel, ne, skrbeti moraš za krvni tlak. Ne, ja, kako pa to skrbiš? Ubija, kaj moraš? Recimo, hodati, ne, ali kaj? Ne, skrbi za krvni tlak, tako da si ga malo pomeraš, ne? Ja, dobro, ampak to sam, to je monitoring, ne, veš, kašen je, ne? Kako pa poskrbiš, da je normalen? Ja, to pa normalna fizična aktivnost, aha, normalna hidracija, pa seveda to, kar sem prej še hotel, pa sem nekako vmes miselni tok prekinul, ne, tudi poskrbeti moraš, da greš vsake tok malo krideti, ne, ker tihi ubijalec same ledvične funkcije je tudi recimo povišen krvni sladkor, ne? Uh-huh. Sladkorna bolezen, ne? In to, kar sem prej rekel, ne? Če ti z sladkorjem napadaš vse žile, ne? Se prej slej vdajo, ne? In potem v bistvu sledi tist, tako, kar sem prej rekel, unimorfen, ozna fibroza organov, ki imajo ful žil, ne? Se pravi, bela smrt, cukr, sol pa kolk. Da. Ok, tega ne delati preveč. Eno bolj zabavno kot druga. No, samo ne vem, koliko je lih lahko zabavno, ampak... Ja, če daš na hrano, rata hrana lahko zabavna pa okusna, lahko je pa zelo pusta pa dolgočasna. Ne? Ja, to je res, ne, v bistvu hrana brez soli zna biti zelo dolgočasna, je pa seveda res, da veš, da tle imamo tudi to navado, ne, mi smo probali tudi na strani industrije znižati, ne, ker ti v bistvu, če ti v tem trenutku začneš recimo si delati ne soljen kruh, ne, boš mislil, da je to za kde bi stiropor jedel. Mm-hmm. Jaz sem imel svojo izkušnjo, da sem bil enkrat v bolnici in so mi dali na neslano hrano, katastrofa. Raj nič ne jesti, ja, pa da bi ti stiropor drgnil. Ampak če pa ti počas manjšuješ sol, ne, se pravi, da ti, ki zdaj gre sam kruh peč, pa če ga sam ne vem, 10% umakneš, ne, pa tega ne bo zaznal. Še posebej, če začneš pametno uporabljati zelišča. Ne? A veš, ker recimo, če ti v kruh, ki ga sam doma narediš, malo olivce narežeš, malo timijana, malo rožmarinčka, to je pač pol druga zgodba in ti lahko z drugimi zelišči, ki veš, da niso problematična, dodaš celo boljši okus. Ne? Tako da, ampak tle je spet ta osebni angažma. Ne? Nismo pa uspeli na nacionalni ravni, ne? A veš, da bi mi rekli, dajmo pa mogoče pri suho mesnatih izdelkih zmanjšati količino soli, dajmo konzervanse. Ne? A veš, ta ja, sol... Pri suho mesnih ful težko zmanjšati sol. Mislim, ima rebet tukaj, ima rebet, da se lepo posiši oni konzervansi, pa soliter, pa to je pa drugo. Ja, sem, a veš, tle je tako, ne? Sej ta sol je problematična, ja. Vemo, ne, od takrat, ko nismo imeli hladilnikov, ne, je bil edina možnost konzerviranja je bila sol, ne, in pol smo v tem naprej. Imamo pa seveda izkušnje, ne, da smo videli, ne, epidemiološke študije so pokazale pri Japoncih, ki jejo samo te slane ribe. Slanike, ne, da so fantje pri 45-50 umerali zaradi možganske kapine, ker so imeli tako visok tlak. Ne.
Reš, wow. In ker so to pojedel, recimo pri nas je normalna količina zaužite soli od 2 do 3 grame na dan, ne? Oni so jih pojedel 45 gramov, ker so sam to jedel. Ne? Ampak veš, danes imamo hladilnike, ne? Danes bi ti lahko mogoče kakšno tehniko, pa mogoče ne bi tok sušil na zraku, pa bi kaj smovko ali pa top v zrak, ne? Ali pa bi pol kaj imel v hladilniku. Ne? Veš, mi bi mogli tehnologijo uporabiti za lastno zdravje. Ne? Za Ful dobra fora, ker sploh ne razmišljaš, da bi mogoče imel sveže klobasice, mislim, da bi jih imel res na nizki temperaturi. Recimo, ne, a veš, tle imamo ful pač, ampak je pa res, a veš, da a priori, ne, gonilo človeškega napredka je v glavnem to, da se imamo fajn, pa da smo malo beleni, ki smo bili prejšnji dan. Ne. Kar ni slabo, ne. Za trenutno stanje, ne? Ampak kaj nas, kam nas pa to pele, ne, je pa vse en pravzaprav. Se pravi, je sol za možgansko kap največji povzročitelj možganske kapi? Mislim, tako zdaj, po mojem bi raj rekel krvni tlak, ne, a veš, ker tle soljo je zdaj pač noro velik zgodb, ne. Ne vem, jaz imam enega kolega, mojega šefa internistike, ki se s to soljo ful ukvarja, ne, in pač zdaj se je izkazala, veš, da je lahko sol znotri žil, tudi malo drugače vezana, ki smo si do zdaj predstavljali. Ne? In pravzaprav kako je to, to je natriovklorid, ne? NaCl. Tako, natriovklorid, govorimo zdaj predvsem o natriju, ne? In vemo, da natri vežejo lahko nasijalo proteine, tudi makrofagi. Ne? Zdaj sem ti verjetno vse razložil. Sem že vrnak, ja, okay. Ne, hočem ti reči, da obstajajo celice, ki lahko povežejo ta natri tako, da ga telo ne čuti. Ne? In mi tudi vemo, ne, recimo, vsi oba dva sta verjetno že slišala za mediteransko dieto, ful zelenjave, gordol, in mi vemo, da če dovolj kalija zraven poješ, ne, kali naredi natrij v rezo. Po domač povedam, če ti poješ dovolj kalija, ti bo kali čez ledvice sprav natrij, ne, ker je to pač en kotransport. Ne, to je super. Ne. To je super. In lih zaradi tega mediteransko dieto ful priporočajo. Pa banane pol čez. Tako, recimo, ne, mi grede, kjera zelenjava ima največ kalija. Po mojem, da špinača. Ali pa rdeča pesa. Špinača je prav, imel sem pa v mislih, tako blazno veliko ima avokado. Ne? Aha. Avokado sicer ni nacionalno, ampak banane so recimo tak ful dober nadomestek in jaz večini bolnikov ne, pravzaprav pred zdravili priporočam banane. Ne? Ja, koliko se kleda, koliko Sorry, sem jaz predstavljal, da preješ. Banano. Doktorja, kaj pa ti je predpisal? Naj banane jem. Kaj pa je narobe s tem? Ne, sam to, sam točno vem, da nekdo je prišel domov in se rekli, mršite k drugemu. Pa prav, vse, a veš, zato imam pa jaz ful rad, da imam tistih 15-20 minut z bolnikom, da se lahko to znem, pomenem, da šteka. A pa jih maste? Jaz jih imam, jaz jih vzamem. Me ne briga toliko pogoj za varovalence, ampak, a veš, tiskaj naslednji, ki je mogel malo počakati, pol, ki vidi, da se z njem pogovorim, saj približen šteka, da nočem 12 minut, gaz, ven, kri, tap. Ne, a veš, in tudi, ne vem, jaz sem si sam predvsej dela s tem naredil in sem si celo šel učiti po eni knjigi, ne vem, pogovorna hipnoza, kjer je pač en, sicer moj bolnik napisal knjigo, ne, ker lahko ti v bistvu z govorom ful velik narediš, da te bo tis, ki te posluša, bolj slišu, oziroma, da boš prišel do njegove podzavesti. Ne? A veš, ker to je v bistvu ful pomemben, če ti vzpostaviš ta pravo razmer je, da bolnik začut, da je on v središču problema, tis pa samo njegov svetovalc, da mu lahko ti pomagaš, ampak da bo deloval samo, če te bo on slišal. Ne? Ja, jaz sem prvič ugotovil, da sem prepuščen sam v sebi v zdravstvenem sistemu, pol, ko sem bil polnoleten, ne? Ker dokar si otrok, se mi zdi, zdravniki ne tvega, ne? Ker dajo vse pri, kuna, ko si starejši, ja, se bo že počakal, ne? Si dovolj star, uno, bo že poskrbil zase, mislim, sem začutil, da je drugačen odnos, ko postaneš polnoleten, lahko, da je to moje izkušnje, lahko, da sem bil tudi, ne vem, 25, whatever, nisem bil več 8, ne? Ker ko si otrok, te res spazijo, ker noben noče zajebati otroka, I guess, ne? Ne, to verjetno res. Mislim, noben ga noče, ne? Ampak samo, veš, jaz imam bolj ta občutek, da tle moramo zdaj imati dve stvari malo ločiti, ne, veš. Mi imamo zdaj tako, na en stran, to, da noče zajebati, ne, je seveda ena stvar, ne, in včas smo mogoče tle celo preveč agresivni, ne. A veš, ker ti, če neki nočeš ali pa se neki bojiš, je to lahko včas vzrok za strah in lahko zdravniki kdaj preveč naredimo, preveč preiskav, ne, a veš, recimo, ne vem, CT. Jaz vem, da mi CT, kot zdravniki uporabljamo, lik zaradi tega, da rečemo, ja, pa to je zlati standard, ampak v resnici pa CT naredi
ionizirajoče sevanje, ki ti pa na drug stran prinese lahko slabe stvari, ne, recimo v dubu karcinom ščitnice, če boš imel 3 CT-je, ne, ampak kaj veš, zdaj tle meja, ne, kaj je to, da si preveč zaskrbljen ali pa premal, ne. Uh-huh. Imamo pa seveda tle, a veš, zdaj se ta pač zakon o bolnikovih pravicah proba malo spreminjati, ne, a veš, in jaz bi ful želel, da se bomo mi seveda pogovarjali, kaj so bolnikove pravice, ampak malo je pa tudi, kaj so bolnikove dolžnosti, ne, oziroma pacijentove dolžnosti, ne, ker, a veš, ti, če priješ po nasvet k zdravniku, ne, ne vem, a veš, nam se velikrat na urgenci zgodi, da pride nekdo, vse narediš, vnotred pa prav, ne bom ostal v bolnici, ne. A veš, pa rečeš, lejte gospod, pač bolnica ni zapor, mi vam ponujamo to, vi morate ostati v bolnici zaradi tega, pa tega, pa tega, pa ki si krapte, pa ono potreti. Ampak kaj boš pol naredil, ne? Ja, da ne moraš zadržati. Že samim stopom bi mogel podpisati papirje, da v primeru ja, sej, če, ampak, da bo, ampak, ne? Ampak, a veš, sej tudi on podpiše pol papirje, pa gre, ne? Ampak, a veš, to je tako, ne? Čez 2 dni pride pa nazaj še v 2-krat slabši koži. Ne? Se pravi, še dodatno obremenjuje zdravstveni sistem. Ne? Ne, in vas, časovno. Ne dodatno, in... ampak še bolj obremenjuje sam sebe. Ne? A, veš, pa, kaj največ stane zdravstveni sistem? To, da ni preventive? Ali... Zdaj tako, ne? Najbolj uložen denar bi bil sigurno preventivo. Ne? Ker ti takrat lahko s ful minimalnimi stroški vse narediš. Ne? Zdaj, kaj najbolj stane, tako v tem trenutku je tako ful težko govoriti, tako transparentnih podatkov nimam, jaz sem pač par teh stvari zdaj slišal, ko smo se pogovarjali. Yeah. Mi vemo, da glavnina denarja gre za starejše od 65 let, kar je seveda logičen. Ne? Yeah. Takrat se pojavijo razne demence, razni tumori in čim imaš en tumor, kemoterapija in tako. In jasno je, ne? In tudi zavedati se moramo, da na tistem koncu medicine, ne? Kjer se delajo raziskave, ne? Tam se not denarja zmeče ogromno, ampak to ni narobe, to je edina možnost, kjer lahko naredimo en napredek, ne? Uh-huh. Ampak tle, kjer pa bi se mogli pač pravzaprav vprašati je, kje je najbolj porabljen denar, ne? Ker najslabše porabljen denar, če imaš ti, ne vem, ekipo zaposleno, pa čaka pa gleda v luft. Ja. A veš, to, ja. Ekipa, tle... ki stoji, je najdražja, to je vedno. Tako, tudi da snemo njih. In tudi jaz zdaj pač sem na taki poziciji, da sem vršil dolžnosti strokovnega direktorja, ne, najhujši režijski stroški so recimo operacijska dvorana, ne. Če ti postaviš operacijsko dvorano, ki je vredna par milijonov, ne, to ti med tednom ne sme stati, to moraš vsak teden narediti, no, vsaj 40 resnih delovnih vsak ur. Vsak teden? Ali vsak, ko ste rekli? Ja, vsak teden, 40 urni delovnik, ne. Okay. Da vsaj to, ne, ampak jaz bi celo želel, a veš, da bi imel možnost stimulativnega nagrajenja, da bi vsak dan laufala operacijska dvorana, ne. Uh-huh. Si kaj pa zdravstvo laufa 24/7, ne, vsak dan bi mogli 12 ur delati, ne. Zakaj je to ta razlika, ker se to se ful take video rekel, ne, ampak enkrat sem poslušal nekaj kirurga srčnega, je slovenski v Ameriki, ki je profesor Gregorič, verjetno. Ne vem, kdo je bil, ampak okay. Je govoril, koliko operacij on upravi v Ameriki v en leta, pol leta primerjavi s tem, koliko bi jih pri nas. Da je bila taka razlika, da v njih je naredil, ne vem, 10-krat več, ko bi jih pri nas ali nekaj tega. Ali je to zato, ko ima Amerika ta drug plačilni sistem za zdravnike, ali je sam boljše organizirano, ker po drugi strani se pa vsi se boji privatizacije. Zdaj, tako ne, zdaj, kar se, to, da se bojimo privatizacije, to je po mojem pač normalno, ne, ker ne bi radi, da bi nam zdravstvo ušlo iz rok, ne, tle se jaz bi na nek način strinjal, sam po drugi strani pa tudi to, ne, v Združenih državah si ti zelo dobro nagrajen za dobro operativo in si na popolnem drugom nivoju, kot pri nas. Ne. Je pa seveda res treba tle tudi povedati, ne, da pri nas imamo ta plačilni sistem in organizacijo tako kompleksno dezorganizirano, ne, da bomo mogli pravzaprav resno razmisliti, kam gremo naprej. Ne. In jaz tle upam, da nam bodo tisti, ki plačujejo, začeli pomagati, zato da se bomo par teh osnovnih stvari znebili in postavili stvari tako, kot bi mogli iti naprej. Ne. Govorimo o tem, da jaz mislim, da vsako stvar, ki jo dela kdorkoli, ne, v kontekstu zdravstva, bi mogla biti taka, da stvari, ki jih ti naredi za bolnika, bi dobil plačane. Ne, in to celo z enim dobičkom. Ne. Bi pa seveda mogla biti to ena, tako imenovana po mojem, neprofitna inštitucija, ne, oziroma, da bi ta profit, ki bi ga ti dobil, dal v
amortizacijo, izobraževanje, pa razvoj te dejavnosti. Ne? Hočem reči, jaz v bolnišnici imam zdaj probleme, da recimo to, kar jaz delam v ambulanti, ne, dobim tako slabo plačan, da še režiških stroškov ambulante ne morem pokriti. Ko pa naredim laboratorij od bolnika, ne, se pravi, da mu dam kri pogledati, kjer lahko realno ocenim ledvično funkcijo, kako ledvice delajo, sem pa v totalnem minusu. Ne? Seveda, veš, tle imamo te probleme, ki se ne moramo zmeniti, a to, da jaz, recimo, če bi ti prišel k meni na ambulanten pregled, jaz ti prej pošlo mobilo, prosim osebnega zdravnika, da vzame kri, pa da te mogoče naroči na ultrazvok, da bom jaz imel vse podatke na voljo, ampak se pol zgodi, da ti, ki prideš, ne, oseben zdravnik reče, posluši, pa se ti jaz, kaj ti bom jaz krije, imel se ti ga bodo v bolnici, tam, ne vem, boljš vzame, ali ne vem kaj. A veš, in pa se vprašaš, zakaj si te laboratorijske stroške že podajamo? Ker laboratorijski stroški so resnici nekaj, kar ti rabiš. Ne bolnica, ne jaz, ampak to bi mogla zavarovalnica direkt plačati, laboratorij. A veš, in se že pri teh osnovnih podatkih sprašujemo, kdo kaj plača. Ker v bolnici bi mogli pa nagraditi, ne, tako, kaj veš, če imaš ti enega operaterja, pa boš rekel, zakaj imaš ti kirurga zaposlenega v bolnici, kardiovaskularnega? Ja, zato, da operira srce, pa dela ambulanto, ne. Se ga ne rabi za drug. In de ga plači po posegu in pol mu reč, koliko posegu more na teden res, seveda. Pa koliko jih ne sme, ne? Da ne bo pol model tam 80-ih na teden, pa bo že se tresel, pa... Vem, ampak lej, jaz moram reči, da sem bil, jaz sem 3 mesece krožil na kardiovaskularni kirurgiji, ki pomeni, da sem pač tudi nekaj teh operacij bil zraven, pa asistiral, pa sem jih pa tudi sam delal za dializo. In jaz sem tam videl, ne, recimo, 12 operacij v enem dnevu, če so to mejhne, recimo, ustavitev pacemakerja v 4 urah. A veš, če je proces dobro zorganiziran, 2 operacijskih krati namenjen ga za enega operaterja in je to laufal in je bil to kot tekoči trak. Ti lahko narediš 40 operacij na teden, je pa seveda res, da moramo imeti pač primeren nadzor kakovosti v kontekstu varnosti bolnikov. Ne? Se pravi, sistem trenutno je javno zdravstvo, ki deluje, ampak dokaj okorno in slabo. Zdaj nismo pa prav za privatno zdravstvo, ker nočemo, da se zgodi to, kar sem bral recimo v knjigi Zupanča, kjer je zavarovalnica kalkulirala, da se ga splača poslati za 3 dni domov, pa je vmes umrl. Ne? Vi bi nek hibrid naredili? Mislim, jaz tako ne, v tem trenutku bi želel, da bi vsi, ki imajo medicinsko znanje, pravzaprav se ukvarjali z medicino. Ne? Uh-huh. In dajmo začeti čist prtleh. Ne? Jaz bi želel, da strežence, ki delajo v bolnicah, dobijo tako ustrezno plačilo, da ne bo rabila država doplačvati do minimalca. Ne? A veš, in če to postavimo, da bomo mi strežence ustrezno nagradili, da jih bomo imeli v bolnicah dovolj in da jih bodo imeli v domovih za ostarele dovolj, pa se nam bodo vse stvari postavljali. A veš, ker če bodo strežence ustrezno plačene, pa bodo sestre ustrezno plačene, diplomirane, fizioterapeuti, zdravniki. In mi si ne moramo več prvošati, ne vem, zdaj letele afere, ki so bile, ste verjetno slišali, dom starejših občanov, Trebne, nevrološka klinika, to. Mi smo zgubili možnost izbire dobrih kandidatov. Ne? A veš, ti rabiš izbirati, kjera bo medicinska sestra na oderku. Ti rabiš izbirati, kjerega zdravnika boš potegnil za psihiatra, ne? Ali pa kjerega kol, ne? Ker rabiš eno določeno empatijo, da te zanima bolnik, ne? Ker če te ne, mi zdaj, ja veš, pa v resnici, ker imamo tako pomankanje ljudi, če pride kdo na razgovor, se, če je res nemogoč, ga ne vzamoš v službo, ampak večinoma pa rečemo, no, prid, bomo vsaj probali. Ne? In kaj poka... si hišnik, boš se naučil. Ja, lej. Pa tudi doktor je ful pomankvala, ne, ni bilo neko obdobje, ki se je ful iz Srbije iskalo, pa... Ja, se, ja veš, mi bi jih v bistvu še zdaj želeli, ne, ampak zdaj te, ki prihajajo iz Srbije, ne, Avstrija ima bistveno boljše cene, ne? In Skandinavija sploh, in zdaj nas sam preskočijo. Ampak oni... zakaj, kak je to možno? Mislim, da imajo one, a je, glede zavarovanje tukaj, drugač pošlihte na se premije, tukaj više. Veš, pri nas prvič, zdaj, koliko mi dejansko plačujemo za zdravstveno zavarovanje, lahko vidiš na svoji bruto plači, na dodatnem zavarovanju, ki v resnici ni dodatno zavarovanje, ampak je dodatno dopolnilno zavarovanje in mi smo naredili en tak konglomerat, da je popolnoma netransparentno. Ne. Predvsem je pa tako, se mi zdi malo netransparentno, da mi imamo kao osnovno oziroma obvezno zdravstveno zavarovanje, pri tem, da, a veš, za razliko, jaz to zmeram zelo rad primerjam z kasko zavarovanjem. Ne. Ko ti kasko zavarovanje zdaj ne vem, a ga imate ali ga nimate? Absolutno. Nimam več avto.
A veš, imaš napisan in ti točno tam piše, kaj boš dubil, če se to zgodi. A imaš ti za obvezno zdravstveno zavarovanje napisan? Absolutno ne veš, kaj plačuješ. A veš, ker nimamo zavarovalence, ampak imamo zavod za zdravstveno zavarovanje. A veš, in jaz bi tle rekel, te mora narediti v zavarovalenca, da mi zdravstvena zavarovalnica napiše, kaj bom jaz dubil, če bom zbolil. Se pravi, je težava ta, da gre denar v zavarovalnici in se ona odloča, ali bo dala naprej denar ali ne. Ker če bi šlo to direkt, recimo, jaz sem pripadnik bolnice Sežana, dobijo ves keš moj in kamor grem drugam, bojo oni pokrili za me. No, viš, zdaj pa še eno drugo zadevo povedal, ki jo jaz bi rad tudi rešil, pa ne pridem do ta pravega naslovnika, ne. A veš to, a smo rekli, da bomo regijsko delali, ja, ali nacionalno. Ne? Mm-hmm. Ker recimo jaz, ki delam nefrološko ambulanto, to je ambulanta mm-hmm. za ledvice, ne? Ker sem jaz naš administrator, ki je rekel, dej, odprimi ambulanto za naprej, ne? In potem sem dubil približen eno tretjino dobim ljudi iz Koroške. Ne? Razumeš? In potem se vprašam, ej, pa zakaj se ta človek iz Črne vozk men v nov mest? Ne? Ja prav, vi ste imel takrat najkrajšo čakalno dobo. Ne? A veš, in potem mi v bistvu recimo, strošek ambulantnega pregleda je, ne vem, jaz dobim, recimo, bolnica dobi za ambulantni pregled 15 do 17 evrov, laboratorij, ki ga jaz naročim, recimo, za 150 evrov, bencin, ki ga pa da uporabnik, ne, je pa, ne vem, a ve, razumeš, 120 evrov. Obremenjuje ceste, naravo, vse. Vse skup, ne, a veš, in tle bi jaz rad pa, a se lahko zmenimo, ne vem, da bi, tako kot ti rekel, ne, če ti spadaš pod Sežano, a lahko Sežana dobi dodatek za to, da se bo raj en doktor, ki ga tam v tem okrožju rabijo, prepelo, kaj pa tam naredil ambulanto, ne, ali pa en sistem bi mogli imeti, ki bi te zadeve povezval, pa logistiko pa tudi, zrihto. Mislim, ne? Katastrofa za čakalne vrste tudi. Ne? To je, že jaz sem imel, pa sem imel brezvezno operacijo, sem imel za pruh, ker sem že tak čakal par mesecev na pregled in pa prijem na pregled in mi reče, po 14 mesecih vas pokličemo, a zdaj 16, kdaj bi bilo, če bo. Ja, pa tak, manj se ne da, sam povečali bomo težavo. To je res, ne, samo več pruh, ne, tako. Se vem, da je, ne, ampak če pa recimo fizično delaš pa to, ne moreš delati naprej. Komik fizično. Ne, ampak. Delati. No, ampak ne moreš si delati normalno, samo večer srgnine boš imel, ne. Ja, res je, ne, mislim, jaz ti tle ne vem, ampak veš, tle bi mogel imeti pač eno možnost, ne, sej, pač ti imaš obvezno zavarovanje, kjer je pač jasno, kaj je, tep more sistem zagotoviti, da se ne bi stanje slabšalo, ne? Ampak koliko je pa zdaj ta operacija urgentna, pa nujna, a veš, to je tako, zdaj, a veš, jaz recimo sem probil dobiti, koliko je v naši regiji incidenca, se pravi pojavnost, koliko na leto se pojav karcinomov prostate, zakaj? Ker sem hotel splanirati operacije prostate, ne? Uh-huh. In sem prišel do tega, da nisem podatka mogel dobiti. Zaradi tega, ker se mi zdi, veš, da bi bila prav, da bi bila v bolnici ena hierarhija, ne? Uh-huh. Kaj recimo, je nujno, ne? Recimo, kaj je nujno, se ve, ne? In to je urgenca, to je recimo trauma, uh-huh. Če si nekdo nogo, roko, uno zlom, to gre takoj noto operacijsko, ne? Imamo dežurnega anesteziologa, akcija takoj. Pa niso nujno odprti, ne? Odprte zadeve, tudi zaprte se lahko. Ja, pač, to je fiksacija, ne? Uh-huh. Ti v bistvu, če imaš kakšno dolgo cevasto kost zlomljeno, ne, je pač zaradi tega, ker se zlom, je ostra, je nevarno, da poškoduje žile, živce, yeah. Zato se ta pač stabilizacija lahko relativno hitro naredi, definitivna oskrba se pa lahko celo malo odloži, ampak to je načeloma urgenca. Uh-huh. Pa imaš nekaj tazga, kaj je semi urgentno, kar je pač po definiciji zelo hitro, ne, se pravi, če obstaja opcija, da se bo tep zdravstveno stanje poslabšilo, tako da se ne bo mogel, da se ne bo moglo več popraviti, je to semi urgenca, ne, recimo, če imaš karcinom prostate in je možno, da se ti nekaj zaseva ali pa recimo karcinom ledvice, to je pač res hiter, ne, yeah. Veš, to ima prednost, ne, pol pa vse ostalo gre naprej, ne, za kilo, jaz se strinjam, ne, za kilo, ker je možnost, da se ti kilna vreča poveča, pa pride do ukleščene črevesja, pa to un tret, ja, ne, a veš, pa imaš pa še ene pač operacije, ki so pa mogoče malo manj. Ne, absolutno razumem, ampak jaz osebno poznam enega gospoda, ki je imel na prostati raka in se je tukaj mutilo, tukaj je bila čakalna vrsta, je šel seveda privat in je bil na hitri vrsti in on je bil že pol leta prej operiran, preden bi sploh prišel pol na vrste, ker bil na koncu se izkazal tukaj urgent, da on ne bi preživel. Mislim, možno, ne, jaz pač ne poznam specifičnega primera, vem pa, da imamo tle s temi čakalnimi vrstami veliko dela za narest, ampak, veš, je cel kup stvari za urediti, ne, ker če je nekje odprta vrsta, pa se ene preiskave dela,
pa se jih samo plača, pa nima v bolniku nič od tega. Ne. Tako, tle je ful kompleksen problem, ker mogoče je to... Koliko odstotkov pa jih umre zaradi tega problema? Zdaj smo dubo, ne, pojma nima. Mislim, kolik bi jih lahko se rešil, če bi vse bilo poštimano brez čakalnih vrst? Ja, vse ne. Res? Ja, ne, mislim, hecam se. Okay. Mislim, a veš, tle, predstavljam si, da če bi vse danes naredil, ne, bi lahko rešil vse, pač, da bi naredil preglede. Ampak pustimo preventivo pa vse, ampak en je bolan, ene žal pač nimamo zdravila ali pa ne vem, je toliko slabljen, da... Se veš, tle imamo noro kompleksen problem, ne? Recimo za primer, mi smo zaradi interventnega zakona začeli ful CT-jev pa magnetov delati vse poprek, ne. In zdaj smo ugotovili, ne, da pri teh CT-jih pa magnetih vsak, recimo en ali pa dva na sto, najdemo razširjen tumor, ki ga prej ne bi najdel. Ne. A veš, in zdaj ni ga junaka, ki bo rekel, ne bomo več delali teh CT-jev. Ne. A veš, mi vemo, ne, da ko vržemo diagnostično mrežo, ne, se pravi, ko začnemo ljudje pregledovati, bomo nekaj najdeli. Zakaj? Ker to je biologija, ne, to se dogaja. In ti imaš cel kup ljudi, ki se na en program odzovejo, na drugega pa ne. Ne. A veš, mi vemo, da recimo delamo program SWIT, ne, kar pomeni po 50. letu. To je super program, ne? Petarda, ampak ful ljudi noče sodelovati v njem. A res, okay. Ja, seveda. Ja, veš, kaj mogli bi biti navodila, kot to narediti, ali pa slikca, ali pa video, ne, mogoče nekoga, ki to naredi, ne. Pa imajo ful dobro, ampak, a veš, ljudem se ne da. Okay. A veš, zdaj pa tako, ti ga pa nekaj z enim drugim programom dobiš, ne. Razumeš, ali pa ne vem, ima težave, pa narediš CT, pa mu najdeš tumor na jetrih, ne, se, čist XY, a veš. Se pravi, preventivni pregledi, ne preventiva v smislu navad življenjskih, ampak preventivni pregled je cenejši kot ta kurativni pregled in ko gre že. To pa absolutno, mislim, to vemo, ne, iz podatkov, da vse, kar se naredi vnaprej, to ima toliko dobre efekte, da tega nikoli ne bomo sam, a veš, mi v tem trenutku nimamo kapacitete, da bi začeli... Dve težave, se pravičujem, ni kapacitet, ampak dve težave, ki jih jaz vidim, zakaj so čakalne vrste zdaj? Ali ne izobrazimo dovolj zdravnikov, druga težava je, ker se mi zdi, da ful enih mladih zdravnikov čaka na željeno specializacijo in pol je v status quo ful enih zdravnikov, ki jih ne moramo nucati in glede na to, da je zdravnik državna služba in država investira v njega 7 let, je to neizkoriščena investicija, drugi ali je preveč bolanih, ne, zdaj... Ali zdaj si tle odprl en milijon, tako da po mojem žan je bela, da ne bom jaz brecla, da on sklisil, da te damo v strateški svet. Ne, lej, pač tako, ne, kar se teh specializacij tiče, če sem malo... To je ena problematika, je, ne? Ali ni? Pokomentiram, mislim, vse je problem, ne, ampak jaz le vidim predvsem izziv, ne. A veš, pri nas imamo malo tak specialen sistem specializacij, kjer si lahko vsak zdravnik izbere to, kar ga zanima, ne. Vprašanje je to najboljš, ne. Ne, pač ni. Ja vem, ampak veš, pri nas imamo to, ne, ampak mi imamo število specializantskih mest, več kot imamo specializantov. Ker pomeni, da mi bi lahko če bi jih bilo dovolj, poparili, se pravi, prosta mesta z to. Ampak, da viš, po drugi strani si pa rečeš, lej, človek je 6 let delal medicinsko fakulteto, še 6 let bo specializiral, a ni prav, da dela tist, kar ima totalen passion? Jaz mislim, da ne, ker jaz bi ful rad igral za Barcelono, ampak ne moram. Pač fakir ne moram. Ne morem igrati niti za ta Barcelona. Pa ti tukaj za Rudnik ne moreš igrati. Exactly. Nimaš te opcije. Pač ful ljudi ima eno željo, pa ne moreš. Veš, mi nimamo te opcije. Mi bi mogli, veš, že na začetku, zdaj, jaz pač le tudi vem, jaz nisem imel nobenih psiholoških testov za zdravnika. Ne? Ja. Veš, ker mi bi mogli najprej pogledati, a imamo sploh empatijo, vsi zdravstveni delavci, a se bomo ukvarjali z bolniki. Ne? Ja, ker dosti jih tudi pogrunta, da mi doma imamo skupenega kolega, ki je rekel, na en točki je ugotovil, da on ne more z ljudmi delati. Ne? No vem, ampak, a veš, lahko bi bil pa tak patolog, recimo. Ja, ja. Ali pa ne vem, kaj, ampak nekaj bi mogel najdeti. Ne, sem to se stridil, da se krenče ima občutek za otroke, je fajn, da je pol tako, dela veš, z njimi. Ne? Ampak, veš, tle imaš pa tudi lahko, ne vem, zdaj bom pač to spet, ko sva se prej pomenali o srčno živih boleznih, pa v kardiovaskularni kirurg. Pri nas v bistvu, če se en odloč, pa ima dobre ocene, pa hočem biti kardiovaskularni kirurg, mi pač, a veš, če si on to želi,
Ok, sem to je lahko eden izmed pogojev in fajn, da je ta pogoj, ker ste ga gojili, ta pridnost oziroma moč pomnjenja oziroma kar, ne vem, kaj so standardi za visoko ceno na medicini, vem, kaj je v srednji šoli ne, in sklepam, da je podobno oziroma malo drugače. Mislim, se veš, na fakulteti je pač lih tako, ne? Dobro boš ti izpit pisal, če boš vse fakte znal. Ne? Ja, sem lahko še kombinacija, to se ti upošteva 60%, 40% je psihološki test, recimo. Ne? Ja, no, mislim, mi imamo na zdravniški zbornici zdaj mehanizem, ne, da imamo da so pomembna priporočila, kaj napišejo mentori, da imaš ti tudi osebni razgovor s kandidatom, ampak imaš tudi neki pač takih stvari, ki se jih pa izpolne, dopolne in tako. Ne? Tako da mi probamo te sisteme vse nasloviti. Ne? Je pa seveda res, da veš, da zdaj, ko prihajajo nove generacije, pa mislim, da so ful bolj se podale v to ne? Work-life balance, ne? In ne bodo vzele krepa, ki ga ponuja ta sistem. Ne? Tudi ne bo imel toliko nadur, kot vi, ne, verjetno. Ne, jih niti ne bo hotel. Razumeš, ker jaz pač izhajam iz ene druge dobe, ne, kjer če je meni profesor rekel, tlele nekdo manjka, jaz sem imel že roko gor, pa sem jaz v bistvu skočil vmes, ker se mi je zdel, da se bom nekaj novega naučil. Ne, in so bile te ure, ki smo jih naredili kot volonteri, pravzaprav nekaj druzga. Ne, zdaj pač je čist druga generacija. Ne, tako da tle bomo mogli pač pozorno spremljati in seveda stvari drugače organizirati. Ne, in tle imam občutek, da bomo mi mogli pač ta število opravljenih ur na mesec pa znižati na normalen delovni čas, ne? Se pravi na 180 ur na mesec, plus minus 10 ur in pol boš pač mogel imeti toliko več zaposlenih. Ampak kak je pa možno, če tak vsega, ne, vse dela je nad ure, ampak po drugi strani, kak je pa možno, da ima nekdo ambulante in po šihte gre še privat ambulante delati? Lej, pač tako, tle imamo ful problema s tem, ne, recimo, če ti poznaš kakšnega keramičarja, ne, pa dopoldne polaga v eni firmi, popoldne pa še pri se, ni nobenega problema, ne. A veš, in pri zdravniku je lih tako, pa če ima on svoj prosti čas, se mi zdi, da če popoldne nekaj naredi, ni nobenega problema. Je pa seveda res, ne, da bolnišnica bi mogla imeti nadzor nad tem, kaj je on dopoldne naredil in če je naredil svoj del, ne, in jaz recimo v naši bolnici se z vsemi predstavniki zmenam in če men neposredni nadrejeni reče, lej, ta svoj del naredi, potem dobi soglasje za delo druge. Ne? Se pa to v bistvu na enkrat na mesec pregleda, a je dovoljšno število ur, dovoljšno število posegov in to sprot spremljamo. Ne? In jaz le v bistvu edina zadeva, ki jo imam, ampak to je bolj taka dogovorjena zgodba, če ti narediš eno uro več, kot je treba in enkrat se odzoveš klicu predstavnika, a veš, kdaj kdo zboli, pa je treba kje vskočiti, pol zaradi mene te zadeve lahko laufajo. Ne? Jaz bi sam zaključil. Bi pa, veš, jaz bi želel, da bi bila bolnica tok dober okolje, da bi moji zaposleni raje rekli, ej, direktor, aloh mi to, kar delamo tam čez cesto, tle naredimo. Se to bi bilo vsemu interes. Veš, to sem zdaj, ta četrtek sem bil na strateškem svetu, ne, in zdaj so se začeli nekaj pogovarjati, da bi lahko po podjemnih pogodbah zaposlili notranje zdravnike, da bi v bistvu v bolnici upravljali storitve, ki jih drugače drugi delajo. Ker tudi imajo, a ne vem, da imajo neka točkovanja, pač glede na to, kaj delaš, in pol gre privat in naredi trikrat več pacijentov v istem času. Ki je tam drugače omejen, ali kako? Ampak se tam ima normo, ki jo mora narediti, ne? Je norma preniska? Tako, ne, zdaj, a veš, tle je tako, kaj so norme, pa kje so postavljene, so seveda stvar organizacije, ne. Jaz ti pač povem, a veš, da v bolnišnici je tako sistem, ki ga seveda probamo nekje nasloviti, ampak imaš cel kup. Imaš zdravnike, ki so zaposleni samo za 4 ure, imaš razne invalidske probleme, imaš razne posebne potrebe, ne. Čim greš ti na privatni nivo, ne, a veš, en koncesionar, en tak, ki ve, kaj je učinkovitost, nikoli ne bo neki napol zaposlil. On bo rekel, a veš, in tudi ti se zavedaš, ne, da pravzaprav v bolnišnici vsi ostajajo zaradi socialne varnosti. Ne. In tudi zaradi tega, ker smo mi tako počasen, rigiden sistem, preden bomo mi to vse skombinirali, se bo neki vode prelil. Ne. Medtem, ker na drugi strani, ne, so pogodbe zelo jasne. Ne. Če boš ti naredil to pa to pa to pa to, dobiš to pa to. In veš, takrat se pol v bistvu, ko je zdravnika ali pa medicinska sestra nagrajena po številu posegov,
pa se število posegov dvigne maksimalno, kar se lahko. Zdaj, tiste kolege, ki jih jaz poznam, da delajo privat, probajo privat tudi ful kakovostno delati, kakor se seveda da. Je pa res, a veš, da bi pač te stvari mogli nasloviti sam stališče kakovosti, ker če si ti dober in kakovostno delaš, si zaslužiš normalno plačilo. Ne? Je pa seveda res, a veš, da v bolnišnici mi plačamo človeka na uro, se pravi, kolikor ur je tam, toliko sledi plača. In, a veš, jaz bi tudi želel, da bi znotraj bolnišnice bile jasne zadeve, ne? Ker, a veš, recimo, meni je smešen, da plačam anesteziologa na uro, kirurga na uro, pa ne glede na to, a dela v ambulanti, ali dela na oddelku, ali dela operacije, ker če nekoga izobražuje za neki, ne, pa je fajn, da dela ti, za kar si ga izobrazil, ne. Ja, sam in tako se posel Slovenije ne dela tega, za kar smo ga izobrazili. No, veš, tle je pa tudi problem to, ne, da smo ta šolski sistem tako napumpali, ne, ker zdaj pač mora iti vsak na fakulteto. Ne. Pa to, da dobijo glavnino, ne, tudi katastrofa, ker pol sam gleda, da imajo vpis, a že vnaprej vejo, da ne bojo mogli zapustiti toliko ljudi, ko jih imajo vpisanih kljub osipu, ki se bo zgodil. Ne. Ker se mi zdi fajn analitika, ki ste jo prej omenjali, zato ker z analitiko lahko pol predvidevaš prihodnost in največji zavarovalni sistem, ki ste si ga zmislili na dva meniha na Škotskem, ne, deluje na podlagi prvih izračunov, koliko jih bo umrlo, koliko se jih bo poškodovalo, koliko jih bo preživelo in funkcionira in je najbogatejši sklad trenutno, ne, od zavarovalnic na podlagi samo verjetnostnih računov. Jaz bi sam zaključil to, da te mladi zdravniki, da če pol ti dobiš nek test in zveš, za katero branžo bi bil najboljši, človek si nekaj želi, pa tega ne more, ali pa želi, pa temu straja, pa ni dober. Ne? Rata frustriran. Ti, če si v eni stvari dober, ti rata všeč. Ker smo tako narejeni. Ja, absolutno, ja, valjda. Tako da, če tudi greš eno smer, ki mogoče ti ni najbolj všeč, če pa rateš dobro, ne, pa vrhunski, da bi jih ohvalil za to, ti bo všeč to delati pol časa. Ne, zelo, jaz imam tle ful to, ne, jaz probam vsem mladim kolegom, ki mi pridejo na pot, predvsem sugerirati, pejt probat. Zaradi tega, ker veš, milijon stvari je, ki se ti lahko krok obrnejo in če si mal normalen človek, hočem reči, da ima saj mal širine, vsaki stvari je tok in tok stvari, ki ti jih bodo ratale všeč, ne? Bo pa seveda neki tlake za nares, ne? Tako, kaj je posod, ne? Razumeš, tudi če je te ful dober gin tonik pit, ne? Pijem ti prega in moraš nares, ne? Razumeš, in vse te priprave lahko trajajo 2 ure, pa pa spiješ en kozarc, ne? A pa že na faks, vete, med sošolci, kdo bo šel za proktologa? Dobro vprašanje. Po mojem, da se to hiter ne stvari... To je tudi, mislim, vse res specifike, to je... Ne razvijajo. Mislim, če da tako noter praviti, tako verjetno ta je pečen. Najverjetne je res, ne, zdaj pač... Če pa ne, če pa ne za svoje rukavice. Roza barve. Zdaj, tako, ne, jaz v resnici se... Tako, meni se je to čisto okrog obrnil, ne, jaz sem pač prvom letniku sem šel na... delati eno preširno nalogo, sem je delal na ortopedski kliniki, mi je se relativno posrečila, sem dubal ene SCI članke, sem šel na travmo, sem mislil, da bom kirurg, pa sem imel vmes bil na psihiatriji, sem 6 let volonteril, 3 leta v polju, 3 leta na detoksikaciji in pol na koncem se znašel na nefrološki kliniki. Ne? Veš, to je tako, to v bistvu je tudi malo odvisen, koliko si sam pripravljen kaj probati, kaj stestirati. Pa je to všeč zdaj? Ja, jaz v resnici ful obožujem delo z bolniki, ker sem lahko konkreten in nekaj naredim. Zdaj to, ker delam te vodstvene funkcije, to je noro velik usklajevanja, načrtovanja, pogovarjanja, kreganja, tako da te zadeve so pač precej obremenjujoče, ampak upam, da znam usklajevati ta work-life balance, ne. Jaz imam toliko vprašanj in toliko stvari bi rad odprl, meni je noro in se zadržujem, ne, in probam zadrževati, kar mislim, ok, bi še eno stvar rajši odprl, kakor to, da zdaj gremo na upravo pa na organizacijske sposobnosti, ker vemo, lahko se bomo tega dotaknili kasneje. Ampak bo me zanima ta, da imaš v zdravstvu svoje veje, ki so več vredne kot druge, in je potem že kle, recimo plastika, vemo vsi, da ga dela zaradi denarja in dobro služijo, sploh te koncesionarji oziroma zasebniki, je ok, ampak recimo, eden, ki se ukvarja z ledvicami, najbrž tudi če imel privat kliniko, ne bi mogel toliko služati kot en, ki služi s plastiko. A bi mogli biti kle neke normative? Ali... Vidiš, tle si pač odprl to veliko zadevo, ne, ki imam občutek, da v naši državi smo pravzaprav
prišli do tega, da je ful bolj pomemben cash kot znanje. Ne? Ja? Mi v medicini ful vemo, koliko je pomemben to znanje, ne? In vemo, ne, da takrat, ko imaš največjo krizo, ne, recimo rabiš intenzivista. Ne? Intenzivist je v bistvu za bolnišnico, tako če gledamo čist po črto, sam strošek, ker če daš ti bolnika v intenzivo, tam so najhujši antibiotiki, poso, zdravila za podporo srcu, ventilatori, ne, se veš kakšne, te denari so šle za ventilatorje med covidom, pa to, ne, osebje, skafandri, posebne sobe, tako, in ti bi v bistvu želel, ne, da bi vsak, koga bolnik rab, ga bi imel ob roki, ne, razumeš, in za tebe je v resnici, vsak specialist bi mogel biti enak pomemben, ne, ker v resnici, ko ti rabaš človeka, ga moraš dobiti, ne, recimo, mi smo imeli zdaj krizo s hematologijo, ne, pa nam je profesor Zver z Ljubljane preskočil na pomoč in enkrat na teden nekdo z Ljubljane pride k nam pomagati, tako da nam je tle ful pomagal in smo pravzaprav prišli, ker, veš, včasih lahko en hematolog, ki pride na dan, je več vreden kot nekdo, ki ti naredi eno specialno operacijo za ne vem koliko denarja, ne. In tle bi jaz pa želel, veš, da bi ti imel jasno postavljeno postavko, ne, da bruto ura zdravnika je tok in tok, ne. Ni važno, kaj si. Ja, a veš, zaradi tega, ker ti si tam zaradi bolnika, ne, in bolnik tako tebe rab, bi pa mogel seveda bolnišnico organizirati na potrebe analitike, ne, a veš, ker NIJZ Dolenjske regije bi pa mogel meni povedati, ej, Boštjan, tok imaš karcinomov, tok imaš pljučenc, to imaš to, to imaš to, to imaš to, in pa bi mogel na to oblikovati program, ne. Tebe za bolnišnico, ne, bi te mogli pa zanimati, da imaš dobre zdravnike, ki jih dobro plačeš in pridejo takrat, kaj jih ti rečeš. Ne. Veš, to pa tist, kaj sem prej začel. Če boš imel ti dobre plačane strežnice, pa sestre, pa to, pa se lahko pogovarjamo, da bo bruto zdravnikova ura 250. Ne. Ampak, veš, če se pogledamo, ne vem... Zdaj pa njiha od koliko, od do? Ja, razumeš, jaz ti povem, da je moja ura zdaj neto 15 do 17 evrov, ne. Kar je katastrofa. Hočem ti pa reči, če greš pogledat v Opel servis mehanično delavnico, 35 minimalno, ne? Bruto ura šefa je 120 evrov na uro. A to narobe? Ne, ni narobe, ampak jaz ti hočem reči, glede na njegovo izobrazbo, tudi, pa na mojo izobrazbo. Tudi on je zdravnik za avto, seveda. Seveda, ampak veš, tam je popolnoma jasno to. Ja. In kad te avto gre, peleš kaj in plačaš, nobenega problema. Jaz mislim, da moramo pač samo stvari obrniti, ne, da mi moramo stvari v redu plačati in seveda... Sa kje se pol zgublja ta denar? So zavarovalnice največji problem? Povem, da ste na taki poziciji, da je težko zdaj... Ne, zavarovalnice, sigurno niso problem, ker zavarovalnice zbirajo, ampak... Ja, ampak ne dajo, ne? Ne, razporejanje bi moglo biti urejeno, no, okay, ne? Okay. A veš, tako kot sem rekel, ne, kompleksnost je ful huda, ne? In tle, ki imamo ta gordijski vozu, je ful pomemben, ker eno nitko vam potegneš, ne? Takoj se zgodi, da se ti nekje zahakla, ne? Yeah. In ti moraš zdaj, ker recimo, da se pripravlja zdravstveno reforma, ne? Upamo, da se bo nekaj zgodil, ne? Dve let smo nekaj navijali, pa je bilo bolj švoh, zdaj pa upamo, da bi mogoče vse enkaj uspel. A veš, in je to ful problem, ker ti nekaj potegneš ven in je to to kompleksno, da se ti vse ne sesuje. Ne? Uh-huh. A veš, ti veš, primar, zdaj vsi govorimo, koliko je neopredeljenih, oziroma koliko ljudi nima primarnega zdravnika, ne? Ampak veš, to se moramo pač lotati in narediti, ampak hkrati pa še vse ostale stvari poštimati. Ne? Kaj pa naročanje, ker to je tudi vedno... Kaj, je, hrane, ali? Ne hrane, ampak... Halo pizza. Halo operacijska miza. Naročuješ opremo za zdravstvo. To delate vi posle. Konkretno? Ne, mi imamo prav pač nabavno službo, ne, in v bistvu tudi pravno službo, veš, ker to v bistvu mora je vse... Po zadevah, ne, mi, mislim, po formalnih zadevah, mi pač tle gledamo, kaj nam šefi javijo, kaj bi za naslednji let bila predlagana investicija, ne vem, a veš, ampak mi smo tako v takih precej kritičnih zadevah, ne vem, prejšnji teden sem dobil obvestilo, da so nam crknili trije ventilatorji, ne, dva od tega sta taka, ne, ki ni več... je počivalšek na bavo. Ne, ki nimata več rezervnih delov, ne. A veš, oprema je na nek način tako iztrošena, da če firma nima več rezervnih delov, ne, to pomeni, da je starejša od 15 let, ne, a veš... Ker po zakonu morajo toliko let imeti, ne. Po zakonu je zdaj 7 let, ne, da mora biti oprema dobavljiva, ne. A veš, in za, recimo za ventilator naj bi bil 7 do 8 let amortiziran čas, ne, se pravi, da bi ga ti zamenil, ne. Ampak se veš, to so pač take zadeve, ki moraš ti, ne, v intenzivi skrbeti, da imaš ventilatorje, ker
takrat, ko ga boš rabo, ga moraš imeti, ker ja, če ga ni, ga ni. Ne, ne moreš ga začeti popravljati, ker je že pacijent tam. Ne? Nekako tako. Ne? Ja. In tudi posla mora biti pripravljena in ekipa. Ne? A veš, in mi imamo tudi tle nekaj. Ne? A veš, sigurno ste slišali kaj te debato o urgentnih centrih ali pa o medicinski pomoči hitri. Ne? A veš, mi se bomo mogli zmeniti, kaj pravzaprav hočemo. Koliko strokovno in koliko na pogosto. Ne? A je prav, da v vsakem zdravstvenem domu dežura zdravnik? Ne? Yeah. Ali je boljš, da ga imaš v urgentnem centru. Ne? A veš, pač tle se bomo mogli enkrat odločiti, kaj je stroka in kaj je politika. Ne? Ja, in vi se zdaj oboje ne, nekako, kot ja, vede direktorja. Ja, tle je glavni problem. Ne, jaz sem bil bolj sam stroka. Ne? Jaz sem hotel z ministrom veliko govoriti, pa mi je uspel samo dvakrat. Ne? Enkrat, ki je prišel na obisk, enkrat pa še preden je bil minister, ker sem mu dal predlog 10 najbolj gorečih točk v bolnišnici z rešitvami, ne? In je seveda rekel, da me bo poklical, ampak me pol ni kontaktiral. A to govorimo izključno za Novomeško bolnišnico, ker se tudi podpredsednik Zdravniške zbornice Slovenije? Ja, sej pač v Zdravniški zbornici sem res podpredsednik, pa vodim odbor za bolnišnično zdravstvo, ne? Tako da jaz sem hotel imeti ne, en komunikacijski krok z strokovnimi direktorji in ministrom. Meni se je pač v prejšnji vladi zdel ful dober, da smo za časa COVID-a se enkrat na teden ali pa enkrat na 14 dni strokovni direktori prek Zuma dobili in smo v bistvu celo Slovenijo predelali, kje so bili problemi, kaj je bilo. In se mi je zdela to taka ful operativna zadeva, ne, zaradi tega, da smo si bolnice med sabo pomagale. Ne, in pač te komunikacije sploh ni bilo. Ne. Minister ni bil pripravljen nas niti poslušati. Ne. Ne vem, povem lahko primer, mislim, da 2014 ali nekaj podobnega je bilo, ne, da se je v Nemčiji zgodila ena huda okužba z eno bakterijo in je eni celi kupici ljudi so odpovedali ledvice. Ne, in ker je takrat ta direktor te bolnice, ki se je to zgodil, imel kontakt z ministrom in je lahko v ta pravmu času nabavil dializatorje iz Združenih držav, se pravi v petek popoldne je klical ministra, minister je odobril sredstva, so z Amerike v soboto pripeljali, so začasno na dializo priklopili, mislim, da 50 ali 70 ljudi, ne, in so te ljudje ostali ledvično zdravi, ne? Se pravi, so ledvična funkcija se jim je po tej sepsi povrnila in niso rabili do konca življenja na dializo hodati. Ne? Ampak, veš, to je tak ful, to je bilo, ne vem, 500 tisoč evrov, kar je v resnici ful mal, ne? Glede na to, da stane leto dializnega zdravljanja 35 tisoč evrov, ne? In to je bil totalen zmaga za proračun. Ja. Ampak, da v celi Nemčiji niso imeli dovolj te. Ne, ker to so prav take specifične ledvice. Ne? Uh-huh. Sej ti ima za dializo, normalne ledvice jih imajo, uh-huh. Pač Nemčija je precej močna, ampak prav te ne so pa samo v Združenih državah delali. Se pravi, ta preventiva sploh ni tak strošek, kot se zdi na... Kje pa zdaj preventivo? Mislim, ne preventivo, te, da ti, ker da ti te stroške, ki pridejo z hitrimi odzivi... Ja, ne, to hitro ukrepanje ja. In hitre, veš, mi... Včasih vemo, kako ja. Lahko zelo hitro naredimo, veš, in tlej se je točno vedel, kaj se je treba narediti. Ne. Za kakšne stvari lahko zelo hitro ja. Napovemo, kje bomo ful lahko naredili. Ne. Razumeš, mi vemo, ne, recimo, nam manjka v Sloveniji recimo helikopterska nujna pomoč. Ne. Razumeš? Ja, in kaj bi nam to prineslo? Če damo to številke, bomo v plusu ali bomo v minusu? Pa pustimo, da bojo življenja preživela, ker je neprecenljivo. Itak. No, a veš, ne hočem ti reči, mi imamo en konglomerat, kjer se neki vojska pa policija vključujeta, uh-huh. Ampak a veš, nimamo pa namenske helikopterske nujne medicinske pomoči, tudi za medbolnišnične transporte. Ne? Razumeš, zanj sem imel 2 infarkte v Novem mestu, sem klical, so rekli, ja pa... Zdaj so pa lih šli, pa ne vem, mislim, da so rekli, da v Novo Gorico pogrejo pa še po enega planinca na Veliko planino. Veš, mi tle v bistvu državni denar pravzaprav razmetavamo, ne, v smislu tega, a res rabimo planince brez stroškovit iskati, pa pustimo zdaj to, ampak jaz bi sam želel, a veš, da imamo za otroke, za predvsem mlado populacijo ali pa za medhospitalne transporte namensko prav helikopterje, ki bi bili samo to, ne, da ne bi bili od vojske, pa da ne bi bili od da veš, da stoji, ne. Tako, ja. Da so pripravljeni za to. Da sam za zdravstvo. Tako. Ker si ti prepuščen samo v sebi, on ti reče, ja ne moramo in ti si pol tam tako. Kaj, kombi ali kaj? Ali... Ja, no mislim, rešilc pa greš z rešilcem v Ljubljano. Ne, kaj in kaj tam vmes ga kaj, stimuliraš, da ne... Ne, se načeloma je tako, čim bolnik ni toliko stabilen za transport, ga ne daš na transport. Če ga moraš ti reanimirati, če ga moraš ti... Obstajajo določene procedure, kar, ne vem, da daš
zunanji krvotok, ne? Ampak to delajo sam, mislim, da v Mariboru pa v Celju, pa pol z črpalko pelejo v Ljubljano, ne? Ampak to je pač tako, ti moraš imeti v bistvu ekipo za to, ne? Jaz sem imel pač na žalost to nesrečo, da sem imel v moji dežuri smrt enega 32-letnega bolnika, ki je imel gripo, ne, in je verjetno bil miokarditis, ne, ampak to je bilo pač tako, ne, to se je tako na hit zgodil, da vnetje srčne mišice ob gripi. In moj počla, kaj? Ne, mislim, odpovedal, srce ni več. A veš, pač nismo ga uspeli zagnati z nobenim zdravilom, ne, in tle bi bila pač možnost, da bi ga na umetno pumpo priklopil, da bi vzdržval cirkulacijo, ampak to zna sam ekipa v Ljubljana res, ne, oziroma zdaj tako tudi Celje pa. Kaj pa odstotkovno gledano v poprečju zdravnik, koliko jih zafrkne? Mislim, pač napako narediš, jebi ga, se si človek. Zdaj tako odstotkovno, a veš, je tako zlo, ne, recimo tist, ki nikoli nič ne dela, je 100%, ker nikoli nobengeni. Zdaj, koliko si to priznamo, koliko si ne priznamo, ne, jaz enim, pač parim mladim kolegom, ki vidiš, da je to koherenten, da lahko z njem normalen pogovor imaš, ne, tudi povem, ne, pač. Nekoga boš to, kar si, to, kar si zdajle povedal, je to tako, ne, ko rata zdravnik ima svoje pokopališče, ali hočeš ali ne, ne, ja, ker, zato, ker na nek način moraš vedeti, da ko se ti ukvarja z zdravljenjem, ne, je pač tist Ampak imamo na 100, koliko jih zdravnik po nesreči ubije. Pač sam, sej, razumem. Ne, številko, ki imamo, ne, je pač, da naj bi jih v Sloveniji na leto 1000 umrli zaradi zdravniških napak. Uh-huh. To je pač ena ocena, ki mislim, da profesor Obida, to je ta, ki je strokovnjak za kakovost in varnost, nekako ocenjuje. Ne. Jaz mislim, da je to sicer malo preterano, hočem pa sam to reči, mi imamo v tem trenutku tako zakonodajo, ne, da mi nismo stimulativno naravnani, da bi zdravniki to sami sporočali. Kako bi pa to stimuliral, kako ne, bi lej, stimuliral človeka, da bi to povedal? Ja, prvič mu moraš reči, da če boš ti povedal, da si naredil napako, ne boš šel v zapor. Si, če si, eno je, če ti ne, povesti, ubijaš človeka, ker so pokvarjeni zdravniki, ampak če po nesreči, ne, ampak, ampak hočem reči, zdaj tudi, če ga ti po nesreči, greš v zapor. Ja. Aha, okay. Problem je, veš, recimo, mi se moramo tle naučiti iz te avijatičarske zgodovine, ne? Ker vsa avijatičarska kakovost in varnost je napisana s krvjo, ne? Ker tam, če je nekdo, ki je zezno, je šel avion sam. In zato so tam tok hiter začeli in so rekli, da ne bodo kaznovani, ne? Zato so piloti sami začeli govoriti, ej, a veš, kaj je bilo pomemben, aj tep crknu motor, ali si ti nekaj s komando narobe naredil? A veš, in tle bi mogli v medicini isto narediti. Ej, model, dajmo se pogovarjati, a si ti narobe napisal zdravil, ali je bolnik res dol padel, ne? A veš, in mi bi se mogli tudi tako, ne? Tudi, če ne pade avion dol, ne, pogovarjati, ej, a smo pri tem bolniku mogoče kaj narobe naredili, ampak veš, zdaj ga ni unaka, da bi rekel, ej, jaz pa mislim, da sem to pa to narobe napisal, ne. To je škoda. Ja, koliko ljudi umre zaradi pisave? Daj, pol napačno. Ker v Ameriki je ta podatek, ne, da je več ljudi v enem letu umrlo. Čeprav zdaj je ena potnica. Zdaj, lej, to ti moram reči, to sem bil ful vesel, lih prejšnji teden sem delal ta nadzor dokumentacije, ki ga moram kot direktor narediti, in sem pogledal 30 podpisov z vseh oddelkov, ne, in je pisava se zboljšala. 10-krat bolj čitljiva, kot je bila. Ena je celo taka, da sem mislil, a to ste printali, pa sem gotovo, da imamo špecializantko, ki ima pero, ki res tako lepo napiše. Prav tist, ki sem hotel, ja ne, sem prav hotel, veš, da bi si naredil fotko, pa za tako, ki je res tako kaligrafija, ne. Je pa seveda res, ne, veš, da zdaj upam, da bomo, to mi je malo žal, ne, zakon za digitalizacijo je bil tako v polnem teku, še pod ministrom Bešičem, in to mi je malo žal, da ne gremo tle naprej, veš, ker čim bi ta zakon mi ven počel, bi bilo vse v elektronskih temperaturnih listih, ne, to je pač stopna še naprej, in čim bi ti mogel poklikati, kjera zdravila moraš dati, ni več pisave. In če ne bilo pisave, bi ti lahko že rekel, ne, ej, zaradi napačne pisave noben več ne umre. Ne. Zdaj ti ne moram reči, da noben umre. Ne, sem, ker v Ameriki je bil ta, to bil uradni podatek, kao da je zaradi, ker niso znali prebrati receptu, ne, ali pa, da je zaradi pisave v enem letu umrlo več pacijentov Amerike, kot v celi iraški vojni vojako.
Tak da... Ja, lej, pač, ampak tle si moramo pač naliti čistega vina, ne? Tle moramo nekaj narediti na to. Ne? Razumeš, mi smo to zadevo rešili, ne? Večina receptov, zdaj ne vem ti podatka, ampak jaz mislim, da je več kot 99% gre zdaj v e-recepto. Ja, se pravi, kot ti bolniku napišeš recept, ga napišeš prek računalnika in ni šanse, da bi napačno zdravilo farmacevt razumu. Lahko ga napačen ga napiše še doktor. Ja, sej, še zmerno. A bi rabili zdravniki tudi boljše administracije? Mislim, da bi se jih ulajšali tega dela, ker vem, da ful imam kolegice, ki mi je jamrala, ki je rekla, pol dneva mi sam administracija vzame. Tle bi mogli pač to učinkovitost pa operativnost dvigati. Ne? Meni je ful škoda, da se zdravnik ukvarja z administracijo. In tudi škoda mi je, da se medicinska sestra ukvarja z administracijo. Ampak tako, da je tist prej, kar sem rekel, ker bo strežnica dobila normalno plačo medicinska sestra in pa bomo tudi znali vmes lepo vrednotati. Ne? Veš, administracija je zdaj tudi katastrofalno plačana. Ne? Razumeš, te plače, ki jih imamo mi kakšne za bolenc, ti je jasno, zakaj ne dobimo bolj sposobnih ljudi. Ne? In v bistvu sem vsem, ki ustraja v bolnici, zelo hvaležen. Zdaj, mene malo skrbi, ker se veš, zaposlenost oziroma nezaposlenost v Sloveniji je zdaj najnižja kadarkoli. Ne? Pa imam občutek, da bi bilo boljš, da bi bila malo višja, zaradi tega, ker včas pride kakšen delat, ker res ni za delat. Ne? Boljš, da bi bil na sociali. Ne? Ampak tle rabeš ti v bistvu imeti eno primerno nagrajevanje, da bi znal in da bi tudi lahko, ne? Jaz vse en delam znotraj javne uprave, ne, oziroma javnih zavodov in jaz nimam enih resnih mehanizmov nagrajevanja, ne, ker, a veš, včas bi, ne vem, šefu kirurgije rekel, ej, to spa tako dobro, zdaj zorganiziral to svaka čast, pa bi mogel... Evo, kle 50 evrov, ne? Na roke. Ne, pogledaj, razumeš, pogovarjamo se o številki, naša bolnica ima bruto prometa 100 milijonov, ne? Wow. A veš, to je 100 milijonov, ne, razumeš, moj mislim, kolega... Mislim, da razumem, ampak vidim, da je dost. Jaz tudi ne, razumeš, ker se pogovarjamo pač o plačah, ki so, ne vem, en promila ali pa še ena desetina promila, ne, razumeš, in že to, da v bistvu ti ne moreš v enemu temu razmerju delati, je to meni prav smešen, ne. Ja, ker ta dnar leti nekje po luftu, ne. Ja, pa ga ne vidiš, ampak tako, ne, a veš, tako, ko smo prej naredili primerjavo, ne, če greš ti v koncesionarjo popovdne delati, ne, veš, tam imaš prav pogodbo, za vsak ultrazvok dobiš tok pa tok. In če ti slučajno zboliš... Ja, ja, nula, kle si ni pa... Ni nič, moraš ti pol reči, da mu natrud. Ja, veš, in tle v bolnici pa to, ampak jaz vseeno, veš, mogoče na nek način sem celo tako, dejmo delovne pogoje v javnem zdravstvu malo dvigen, da bi jih izenačil, se pravi, da bi bile plače malenkost boljše, primerljive z... ostalimi, pa dejmo, ali delaš v bolnici, ampak delaš lahko tudi popovdne, ali delaš pa pri privatniku. Ne? Koliko je pa teh prestarih zdravnikov, ki imajo preveliko plačo? Zdaj tako, jaz sem ful zagovornik te azijske mentalitete. Ne? Tako da, veš, jaz ne moram reči, da je zdravnik prestar, ker ko je dovolj star, se meni zdi, da je zdravnik, če je ostal v bolnici, moder. Zdaj tega, ker ima toliko izkušen. Se strinjam, da je lahko svetovalc. Ja, no, ampak recimo, ne, mi smo imeli, ni bil šef urologije, ampak je bil urolog nazadnje, oziroma eden izmed zadnjih, ki je šel v penzijo, ne, in mi je sva imela pak, tako osebo. Primari, ali kako? Pogovor, ne, ni bil primari, bil je samo urolog, ampak veš, ker sva se pogovarjala, sem rekel, pa a bi še kaj delo, uno, gordo, ker je bil res dober operater in je še en dan preden je šel v penzijo, je še dežurno stisno in rekel, veš kaj, do ta zadnjega sem v delu tako, kaj moram, jaz bi z veseljem pršel nazaj, če me boste kaj rabili, pridem pokazati, ampak zato, da bom pa v bolnici se skrivil, da bom dobil plačo, ker česa ne bom več znal, to pa si ne bom dovolil. Jaz grem penzijo in to je to. In se mi zdi, veš, da je zdaj se najdla ena ta mentaliteta, da pravzaprav starih zdravnikov, ki bi imeli tako veliko plačo, tega ni, ne. Ker, a res ne? Ja, v naši bolnici ne. A ja, vaši, imam, ok, na splošno jaz imam, govorim. Jaz imam, ja, lej, a veš, to je pa zdaj pač odvisen tudi od tega milijeja, ki ga si narediš, ne. Jaz imam pač tudi mogoče to nesrečo, da mi en kolega zdaj, ki je 60 let star bil, pa nismo dovolj dobro za njega, pa ga je pač v službi kap zadela, a veš. In ko je človek star 60 let, še ni prišel do penzije, pa je že tako... tako hudo bolezen dubo, da se nikoli več ne bo verjetno mogel vrniti v službo. Ne? Tako da jaz bi v bistvu želel, ne, da bi nekak znal to, kot sem rekel, ne, azijsko oziroma vzhodnjaško mentaliteto, ne, da bi tam po 60.
mi tudi kolege začnemo malenkost drugače respektirati, lej, mogoče pa ne rabiš več dežurati, mi rabimo tvojo ekspertizo do povdne, zaradi tega, ker si moder, ne. A veš, jaz sem bil pač, ker sem bil v kliničnem centru, sem bil malo navajen druge mentalitete, ne, da pač so v bistvu te profesori in to do konca bili tam, ne, in pač ta moment, ne, da ti ta prav čas predaš svoje nasledstvo nekomu, ki ima še energijo, voljo, željo, ne, ni bil najbolj optimalno izbran. Ne. Se strinjam, ker sem videl, da dosti mladih čaka na svojo priložnost, da jih stavijo že v rokah, hkrati, ne vem, ali so to plače 7, 8 jurjo, 6, I don't know, ampak če bi človek imel pol manjšo plačo, pa pol manj delu, pa sam bil svetovalc, ne, bi no, to veseljem verjetno... To mi moraš povedati, kaj si slišal za to plačo, ki bom šel jaz, kaj v službo. Je rekel, ne? Ne, ampak, veš, tle se jaz absolutno strinjam, ampak, veš, mi moramo reči tudi to, ne vem, da ti ne moreš pač vsega početi, ne? In se strinjam, ne, veš, ampak tle smo še premal toliko izobraženi, da bi videli, ne? Ne še čist da bi gledal ciprese, ne, takrat zadnje par let preden izpolniš pogoje za penzijo, ti ne moreš biti več na vodilni funkciji, ne, ni šans, zaradi tega, ker nimaš niti interesa, da boš kaj naredil. A veš, in mi bi mogli avtomatično reči, ne vem, mislim, da v Švici imajo to, ne, da ga si 60 let star, ne moreš biti več nobene vodstvene funkcije, ne. The best. Razumeš? In meni se zdi to tako, da moramo to kulturo dati, ne, in jaz tudi recimo verjamem, da več kot dva mandata ne moreš biti na vodilni funkciji, ne. Vi ste pa že tretji, ne? ja, lej. tako, da bom zdaj to razložil. Jaz sem na funkciji vršilec dolžnosti. Mene so za časa COVID-a, ker je strokovni direktor od sobo prosil, če bi za en let bil vršilec dolžnosti. Mm-hmm. Čez eno leto se je ponovil, da so me spet prosil, in še enkrat. Ampak to sem jaz zdaj samo trikrat dubil za eno leto mandat. To je po eno leto? Ja, po eno leto. Jaz v resnici verjamem, da se bodo zadeve tako saj malo ustalile, ne, bom jaz napisal svoj program oziroma vdal to, kar imam že napisan. Jaz razmišljam o tem, ampak v tem trenutku so razmere tako nedorečene, ker jaz imam na hrbtu samo odgovornost, da bi pa imel mehanizme, da bi karkol lahko naredil z korenčkom in palčkom, pa ne, ne. Ker tudi kot 2D si zelo omejen na pravi direktorski funkciji, ne? Je prav pravno si, samo izvršuješ, peljaš stvari. Ja, ampak pač tle upravo imamo relativno dobro, ne? Mislim dobro, z direktorco, glavno medicinsko sestro, pa pomočnico direktorce za pravne nege smo en tim, ne? Ker se pač vse te operativne stvari zmenimo, tako da operativno se da velik narest, če bi sistem dovoljeval. Ne? A veš, tle pač, če bi se mi malo približali enim gospodarskim družbam, ne? Če bi malo lahko stvari razporejali znotri pravnih okvirov, ki bi jih zakonodaja dopuščala, bi lahko bolnica bistveno, bistveno drugače funkcionirala. Ne? Jesus Christ, noči smo rekli o rolkanju. Ne? A, mogoče bomo to v sredo kaj praktično pokazali. Aha, dobro. Kjer je sredo? A ja, druge. Ne, to. A to že? To. Ne, prej si rekel, da prideš. Ja, ne, vse to, ja. Veš kaj, Elvis Jackson ima se malo predstavitev video spota. To veš, ne, to veš, da je mlad po duši človek, ko ima Elvis Jackson, ne. Kaj pa, poslušal ste drugače vse? Poslušam pravzaprav vse, no, mogoče sem malo bolj tako, rock, metal. Kaj pa v bendih? Kaj prav, da bende? Ja, prosim. Elvis Jackson, Metallica, Gansi so tudi na razporedu, tako. A se med operacijem posluša muzika? Se. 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 Jaz sicer, ker sem bil samo... Če hočeš nekoga upiti, daš murko je grne. jaz, ker sem sicer sam delal operacijski, takrat nisem imel še toliko jajc, ne, pa zdaj pa sem bil v teh vodstvenih zadevah, tako da ne. Tako da verjamem pa, da v bistvu muzika med operacijo pomaga operaterju fokus najdeti, ne. Tako da ja. Aj, prvo nekje, kjer bi pripovedovalo, kao ne smeš muzika, ampak je neka siva cona. Mislim, se veš, to izmeram tako, verjamem, da moraš ti bazirati svoje stvari, kakorkoli gledaš, ne, ti si strokovnjak, ne, se pravi, kot zdravnik, ne, pa moraš pa razumeti timsko delo,
moraš biti profesionalen, pa znaš se mu pogovarjati. Ne? A veš, ti zmeram lahko narediš ful dobro vzdušje za nekoga, pa se pol drug, ne? Imel sem kolega, ki je to musko vrtel, ne, v dializnem centru, pa eni so bili noro zadovoljni, eni so mu pa spustili kajlo, pa se pritožili direktorci. A veš, ti moraš v bistvu znati in razumeti timsko delo, ker ti imaš lahko v timu 12, 25 ljudi, ne, in moraš znati nasloviti vse, ne, pa na tak način, da ti ne bo kdo v hrbet skočil, ne. Tako da to je kar kompleksno, ne. Kaj pa dela VD direktorja v prostem času, koga ima, čega ima? Ja, nekaj ga imam. Zdaj tako, ne, to skejtanje smo omenili, ne, to skejtanje sem pobral 8 let nazaj, ko sem svojo mularijo vozil skirojčkat učit, no, tako da po me je pa zagrabil od bordanja, kajtanja, surfanja, vejkanja. Kaj? Sam da je deska. Sam da je deska, pa gasa. Nekaj se z musko ukvarjam. Kaj pa? Kitara, bobni, zdaj zadnje 2 leti pa še pozavno igram. Aha, še to. Še to. Tako občutek imam, no, da moram zmeram nekaj novega probati, da moram nekaj početi, da bi probal male možgane ohraniti v aktivaciji. Da male možgane? Je tam pač ta neuralna plastičnost, ne, je pač tista, ki ti zagotavlja, da se bo znal prilagajati na spremembe, ne, ker edina stalnica v tem življenju je samo to, ne, da bodo zmeri spremembe. Ne. Te strinjam. Kaj pa psihedelične gobice? Tudi, če bi jih jednal tle povedali. Ki... Ne, zakaj ne? Ne, pa, jaz tako, ne, nimam problema s tem povedati. Zdaj sem ga hotel vprašati, kje je zdaj to staknil, ker sem mene 14 dni z enim kolegom skaterjem govoril. To je pač ena ta zadeva, ki mi je precej fascinantna. Zdaj le tole sem prebral na zadnje knjigo, ki mi jo je kolega priporočil, in sicer Kozmična kača od Jeremyja Narbija in je Ayahuasca. Ne? In tle so v bistvu te zgodbe, ki se povezujejo. Ne? In mi bi bilo prav fascinantno videti, doživeti, kako in kaj. Ayahuasca je malo bolj močna, kot pa gobice. Ne? Boš... Sem gobice ta psilocibin, ne? Ki je načeloma... Čeprav gobe kot take, psilocibin je še nekaj druzga. Ne, to je snov, ki se sprošča iz gob. Ja. In je psihoaktivan in je, ba je dober za in depresijo. Percepcijo. Ja, koliko je zdravstvena zbornica, oziroma vi zdravniki, koliko ste dojemljivi za te, ker ste zelo znanstven pristop, pa imate radi te stvari, ki so standardizirane, logično, ker deluje. Ampak te neke nove... Zdaj tako, pri vseh novih zadevah je pač znanstven pristop precej problematičen, ker nimaš izkušen. Ne? Zdaj, načeloma, kot zdravniki, ne, uporabljamo predvsem evidence-based medicino. Ne? Se pravi, da imaš saj ene oprte zadeve, ki jih lahko verodostojno priporočaš bolniku. Ne? Tle imamo pač v bistvu sam, zad mora biti študija. Ne? Zaradi tega, ker mi vemo, ne? Mi vemo, da obstaja nocebo, placebo, milijon efektov, ki jih lahko ti sproduciraš, pa v resnici se zgodi nekaj odzad, kar si sam naredil. Ne? To prej, ker sem rekel, če imaš ti dobrega sogovornika, ne? Ki je lahko tak ali drugačen terapeut, lahko tebi določene stvari sproducira, zato da boš v bistvu ti boljši, kot si bil minuto nazaj. Ne? In to govorim tako na fizični, kot na metafizični stopni. Ne? In tle seveda imamo stvari, ki jih po mojem sploh še ne razumemo ali pa ne moramo razumeti. Ne? In tle pač, če znaš ti te stvari primerno dozerati, aplicirati, ne, je pač to stvar tebe kot posameznika, kaj boš naredil. Ne. Je pa seveda res, da od stroke pa lahko pričakuje stvari, ki so strokovno dokazane. Ne. Razumem, kaj pa pol privat, ker če ste toliko nagnjenih novitetam, a se tudi na tem področju? To zdaj nisem čist tekel. Ne. Ja, ne vem, tako, koliko se je pač podpredsednik zdravniške zbornice drogiral v mladih leti. A ja, ne, pa se to, jaz v bistvu vsem povem, jaz sem imel pač svojih, po mojem, enih 30 jointov sem skadil, tako da tle nimam nobenih problemov to. Ampak ni inhaliral. Ne, izjavo Billa Clintona ne bom uporabil, bom pa uporabil, da sem pač to seveda doma povedal. Ne? In nisem imel problema, imel sem pa pol probleme, ker sem pa probal očeta. Dati na to, ne? Ne, dati na to, jaz sem pač hotel, da bi on nehal kaditi, ne, ker je imel pa pač probleme z kajenjem, ne, in mi je rekel, kaj boš ti meni govoril ti, ki si mamile žr, ne? Tako da sem imel pač tle svojo, ampak tako v resnici, ne, zdaj pač, ker sem v tej skejterski družbi, je pač tega relativno velik, ne, ampak mene pravzaprav, to me niti ne fascinira, ker sem že v bistvu pravzaprav pozabil feeling razen smejanja, se spomnim. No, tako, je, to je super. Zdaj, ja, ne, ampak se veš, za eno stabilnost pa pravzaprav se mi zdi, da so
druge zadeve bolj priporočljive. Ampak malo bojo otroci na temo, da bojo hoteli probati, ne? Ma, kva pa vem, če že niso, ne? Ja, aha, doma imam maturantko, ne, tako da zdaj pač to v družbi je to prisotno, ne, zdaj tle v bistvu si lahko sam dober vodič, ne, da imaš komunikacijo, da govoriš, fanta, ste stara 16 let, ne, tako da, veš, tle pač... Ona pa gojita. Ok, Martin Klemen, už ste povedala, kje. Evo, side business, pa bojo plače čist normalno od zdravnikov. Ja, hvala, da ste prišli v Femiče. Meni je žal, da smo sam to zdravstvo ogrizli in sploh ga nismo zgrizli, niti približno do kosti. Pišu, ka to je to kompleksen, da dejansko, tako imam občutek, ne, da valjda se tam nekje se je izgubil fokus, ne, in imam občutek, da 99% ljudi, ki se ukvarja z zdravstvom, sam govori, ne, in preveč govorimo, nekaj moramo začeti delati, ne. In fokusi moramo narediti na eno točko, pa to narediti, ne. Vsem, ko vam bil pogovor všeč, dajte ga prosim deliti, dajte ga priporočati folku, naročite se na naš kanal, dajte nas poslediti na Instagramu, dajte pa tudi Boštjana poslediti na OnlyFansu. Hvala. Oh, oh, Femiči, barara, oh, oh, si bili, barara, oh, oh, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.